O Bog, da je nadaljujem s četrtim videoposnetkom iz 8. knjige Janeza, Velikega in Evropangelija, e, prej po Duhu, svetem Duhu, Jakob Lorbr. Tukaj je 55. poglavje na Lazarju, v posebnosti in nekaj pomembnih stavkov Jezusa. Torej, jaz govorim v duhu, besedi in resnici. Bomo stal pri svojih. In tisti, ki me bodo zelo ljubili, me bodo lahko na trenutke celo osebno zagledali. Se tistimi, ki bodo živeli po mojih besedah in skrbno pravčevali njihovo notranjo resnico. Če enkrat preberem, se tistimi, ki bodo živeli po mojih besedah. In skrbno pravčevali njihovo notranje snico, pa bom govoril tako, da me bo razumilo njihovo srce. In bom torej svoje besede položil globoko v njihovo dušo. V mojem imenu dobro vzgojeni mladeniči in mladenke bodo jasnovidni. Razloženo jim bo bistvo nebeza in večno življenje in tudi vso da odpadnikov. In zlih. In tako bom torej ostal pri svojih do konca časov te zemlje. To je treba prav razumeti in me ob tem ne sprašujte več. Da boste razumeli, da je zdaj deluje po duhu. Zdaj pa bom še prebral tole o novičnem rojstvu duše iz Boga. Je poglavje. Podobnost med mikrokosmosom in makrokosmosom razlogi za gospodovo čudeženje na zemlji 57.11. Odstavek. In kljub temu se mora vsak človek, ki želi res poznati samega sebe in Boga, po poti iz krajnje ponižnosti in poslušnosti podati v to svojo neogledno življenjsko kamrico srca. In v tam prejeto življenje, duhovno znova vrniti. Če kdo to stori, rešira življensko kamrico in jo povsem razsvetli. Ko se zgodi to, pa se razsvetli celotno srce in iz srca ven tudi vas, človek, ki spozna samega sebe in s tem tudi Boga, ker se še leti lahko zavej in spozna, kako je v to kamrico, kako v to kamrico priteka življenje. Iz Boga se tam zbira in oblikuje sobodno, samostojno življenje. V tej kamrici torej prebiva pravi božji duh in če človeško dušo v tej kamrici z resnično poniženostjo, poslušnostjo in tudi ljubeznijo pravega človeka pride v večno, neustvarjeno božji ljubezen, se duša tako združi z večnim duhom iz Boga in ta zaustvarjeno dušo. In to je potem tako, v novičnem rojstvu duše v duhu iz Boga. Torej, duša se očitno nahaja v zelo majhni točki v srcu in preko srca deluje sveti duh in uh, preko srca ljudje dobivamo božje sporočila. Bog uslovi.